To je čisto drugačen vhod. Ne, tukaj sem bil 46 let, to je delovna doba in pa 10 let približno bilo pa dežurstvo. Dežurali smo do 1400 ur letno. Doba, ko delaš, je omejena. Jaz sem v srečo v življenju, tako za učitelji kot za sodelavci. In še srečo glede zdravja, tako da nisem imel dneva bolniške v 46 letih. Tako da mladi zdravniki ne uživajo v svojem delu, ker bo kmalu minilo 40 let. To je bil včasih laboratorij, tale, to je bil otroški 3. Posveti življenje medicini. Nič ne bo težko. Ko smo mi prišli v klinični center, smo vedeli, da bomo toliko in toliko dežurali in to smo vzeli v zakup. Tako enostavna medicina je bila. Sem jaz užival v medicini, zelo dinamična veda in ko ima paciente, človek je zelo to stimulativno, nikoli vsega ne veš. En mail sem vam poslal dopoldne, ste brala? Ja, kako da ne? A nimate opomnik na telefonu? Je on bil moj največji učitelj, tako za klinično delo, kot za raziskovalno delo in v bistvu me je praktično naučil skoraj vsega, kar znam v infektologiji. Bilo 170 pacientov, pa so s hemofilusom, pa so imeli 2 odmerka, 400 na kilo ali pa 150 na kilo. Zame je on sinonim za otroško infektologijo. On ima v bistvu res tako željo, še zdaj ga zanimajo stvari. Včasih ga še pokličem za kakšno konzultacijo ali pa saj tako, da malo poklepetava in potem rečemo, se vi spomnite kakšnega pacienta, ki je imel to pa to pa to. Sem se zapomnil praviloma laboratorijske izvide, to sem v glavu. Gre sam naštudirati kakšne stvari, čakajte, bom jaz tudi to pogledal, če bom kaj našel. Tam smo imeli pa sobo, kjer so bili otroci z panencefalitisom po ošpicah. Čez dolgo časa delaš vse te redkosti, vidiš v pojsli, ne v literaturi. Če je bila kakšna konzultacija, da je kolega, ki je rabil te poklicev, ko sem jaz moje učitelje poklical, so tudi mlajši lahko mene poklicali, kaj so želeli. Tudi pacienti smo še razmišljali popoldne ali zvečer, si šel na dopust, pa so me klicali, ti ta tvoj pacient, tako lepo tako, kaj misliš? To so imeli te paciente v glavi. Mi smo hoteli, da razrešimo, da damo radioterapijo, da pozdravimo. Te otroci imajo iz takih okolij ful rezistentnih bakterij. Se vse pobrišete. Profesor Čižman je bil moj učitelj, mentor, nekdo, ki sem ga vedno lahko vprašal za nasvet. Za večino stvari, ki sem se jih pri delu na infekcijski kliniki naučil, se lahko zahvalim. Že samo pomisliti na to, da bi ga poklical, že na nek način ta miselni postopek že privede do rešitve. Včasih ga je pa čisto lustno poklicati, pa se malo slišati, ker je ohranil to bistrino uma in telesa v tej starosti, kar mu je lahko samo začestitati s kančkom zavesti. To imajo zdaj plinsko gangreno v Ukrajini in to jih je... To je čisto druga medicina. To je čisto druga medicina. Dober zdravnik mora biti empatičen, mora imeti normalno komunikacijo, tako za starši, za pacienti, za kolegi. To je zelo pomembno. In pa drugače mora biti malo doveden in pa slediti mora stroki. To je slika iz leta 2011, ko smo bili na bowlingu in profesor Čižman kot zmagovalec. Z njim je bilo zelo prijetno delati, bil je res en velik strokovnjak. Sestre smo vse rade z njim hodile na vizito, ker smo se tam zelo veliko naučile. On je staršem tako zelo podrobno razložil stvari, tudi mi se ga nismo bale karkoli vprašati, je zelo rad razložil. Tudi velikokrat je tudi on sam skuhal kavico, smo se usedeli in nam je povedal kakšne strokovne novosti. Dobro zgledate. Ja, vi tudi, ne? Lepo vodite. Da ste se. Je imel pa Milan Čižman fotografski spomin in se je vedno spomnil, jaz sem pa enkrat pred leti bral en članek, ki je pa en takle podoben primer opisoval in seveda pa si šel iskati tisti članek in si res najdel in si potem najdel rešitev. Ja, lahko bi naredil kaj, ne? Zdravnikom je vedno govoril, da preden predpiše antibiotik, se mora roka zatresti. Da ta njegov rek je dobro poznan vsem zdravnikom. Včasih so te celo sestre rekle.
Se ta otrok pa ne rab antibiotike. Ne? Milan Čižman vedno zagovarjal objektivna dejstva in čim bolj racionalno odločitev. To odličje gre v prave roke, tako kar se tiče strokovnega dela, kar se tiče raziskovalnega dela, kar se tiče človečnosti, medosebnih odnosov, energije, ki jo ima, dostopnosti. Milan, iskrene čestitke, več kot zasluženo. Mu čestitam in si res zaslužil to nagrado. No. V bistvu sem rada zahvala za vse, vse to sem že večkrat, ampak še enkrat, v bistvu zato, ker nas je vse v bistvu, on je izučil v bistvu generacije specializantov, pediatre. Zadovoljstvo je bilo, če so paciente pozdravili. Tukaj smo prišli, marca 68, in smo rekli, no, čez 40 let bomo odšli.